Mi abbiamo presente che siamo su finski dolini, da je promet često finsko dolino vse skozi intenziva. Finska dolina je praktično najkrajša pot med Gorensko pa med Štajersko. In ni zdaj ves problem se začel samo s tem tovornim prometom, ampak ta problem že ostaja del časa. In tovorni promet je to situacijo samo še dodatno poslabšal. Tudi zaradi tega smo mi predlagali to stvar, da gremo v izgradnjo pločnikov, ker ne nazadnje dnevno vozijo tam mimo avtomobili, hodijo tam naši otroci in mislim, da je nujno, da jih zavrnemo. Šolske poti so dejansko omejitve hitrosti 90 km na uro. Nekje so omejitve blazno trapaste 30-40 in to so takšne neumnosti, ki se pojavljajo, če se pelješ čez Tuhinjsko dolino. Naslednja, recimo druga stvar, bom rekel, srednjeročno reševanje teh problemov je definitivno nujna izgradnja pločnika in pa širitev teh, bom rekel, ozkih grl. In če zadnja, tretja, dolgoročno reševanje problemov teh je pa definitivno izgradnja voznic, kakršna se je zgradila naprimer Vodniku Marjana, ko pomeni, ker je problem dejansko s prometom je bil rešen in to je to.